Danes je 1. april, 15. rojstni dan reporterja Milana, Šalca, Tine, Dejan in Škrat Bolfeng. Danes jutro je z vami. Dobro jutro še enkrat vsem. Torej, zanimiva zgodba v novicah, ena od mnogih, seveda ti odprti petki v domu Danice Vogrinec, ne? Pa, zdaj dobro, mi smo že navajeni, da tam delajo dobro, ne? Ja. Zelo bom rekel raznovrstno. Najbolj važno je, da se ljudje, ki so tam, ne, se pravi, verovanci najboljše počutijo, tako da se zdaj... To jim super gre, ne? Nekaj te, bom rekel, notranjo ureditev ne bi spuščal, ne? Nisem še tam bil, koliko pa berem, sledim, pa se super majo, to je važno, ne? Ja, oni že vejo, kaj dela. Ja, odprti petki. Z razliko od tebe, oni vejo, kaj dela. Kaj ti pa tak ne veš, kaj delaš. Ja. Z razliko od tebe. Tebi govori, Dejan. Ti bi mogo hojiti na tudi odprte petke. Meni? Tebi govori, Dejan. Ne, tebi govorim, ne njemu. Njega niti ne vidim, kaj se ga ne vidi. Niti kot ja. Tebi pravim. Tebi. Meni pravim. Tebi pravim, ja. Zagor. Meni ti bi tja mogo hojiti. Jaz bi mogo tebi. Tam ti ne morajo pobegni. Priješ kroz shodne vrate, pa jih v kot stisneš. Pa še, a, počasnejše so od tebe. Tam bi ti bil kralj. Pa tak ne vidijo. Mene si najdo. Pa se zlažeš, da si mlajši, ker zgledaš tako... Mene si najdo. ...starejši zagotov. Jaz te nisem najdo, ti si tu. Gdje ni naguban, ni star, siku, pa meni je govoril. Ti si naguban, ja. Ja, ni mi za nič tak rekla. Je lepo moja guba pasala, veš? Lepo. Kako si prišel do moje, je plunna, tako pri tebi. Je delala. Je? Ti boš, ja. Je, ti bo. Ne, jaz bom, jaz sem če. Pa še bom. Tako vem točno, kde imaš rekreacijo. Ne spusti. Ja, ne bom nič spučil, nič nič rekel. Res ti rekreacij, ne. Maliči, zdaj spustiš, res. Prijem ti apa ti pičko na rima. Evo, hvala, evo ga. Evo, gledaj, zamelaš mi Brozovič. Sve to za bratranca Brozovič, kriza nič. To zve ti Zagor. Glej, rekao sem ti, Bolfi, ja, kaj si rekao, jaz čist lepo govorim, če me ona Zagor sprovocira. Sve vse. Kaj se pa pusti sprovocirat? Ja. Do kolikih bo tu on? Ja, do devetih, žal Šalca, ne mu neče. Ja, mene lau vprašaš, kaj njega sprašuješ, sve isti jazik govorimo. Damo neki kos mesa mu vrži, pa ne laufa, pa naj, ne vem, kaj te bo, a kaj nije, jaz spravo. Nije, mene žogice daj mu vrnu. Neka žogica, neka. Ti ima žogico, pička, ti ima žogico, kaj te mi žas, ja, pes, ti ima žogico, veto. Daj bolj tiho do tega, daj bolj, resno, rev bom, daj bolj tiho, zlamo vse skup tu. Okej. Okay. Ne, žogica, jaz ne. Vernera, pač nimaš rasti. Ne, žogice, to se strinim. Tebe ne. Ne, žogice, ne. Tebe ne, vejo, ne tebe, neko, ne, vejo, ne, govorim, ne, tebi govorim. Gledo lične, ne govorim. Ani? Ja, tebe ne. Prelomo te bom tebe. Ti boš prelomo, ja. Rebo, ja bom, ja. Ti, ja. Ja, ker moš med leto, da prelomiš. Veš? Ne pa skalpel, da ti materna. Aj, nehajte!